Občina Ajdovščina je v preteklem desetletju dosegla številne izjemne prebojne trenutke. Ponosni smo, da smo uspeli našo lokalno skupnost, ki šteje 20.000 občank in občanov, pripeljati do izjemno prepoznavne skupnosti, ki, botruje in vzpostavlja številne primere dobrih praks. Pa ne samo na lokalnem ali državnem nivoju, tudi na mednarodnem nivoju. Vse skupaj smo v letu 2022 okronali s sprejemom pravzaprav priznanja v državi za razvojno najbolj prodorno občino, tako imenovanega Zlatega kamna. Ta nam je dal še posebno motivacijo tudi za nadaljnje delo. Eden od pomembnih stebrov, kjer tudi vzpostavljamo nove in nove pilotne in inovativne programe, je tudi področje izobraževanja odraslih. Tukaj seveda z roko v roki sodelujemo z Ljudsko univerzo Ajdovščina, ki je pravzaprav osrednji center izobraževanja v občini, ki se dnevno prilagaja na potrebe, ki v lokalni skupnosti obstajajo. Ljudska univerza Ajdovščina predstavlja danes sodoben izobraževalni center. Z namenom nadaljnjega razvoja področja in zavoda smo izdelali razvojni načrt do leta 2025. Sledenjem viziji, z uresničevanjem poslanstva in udejanjanjem vrednot pomembno prispevamo k razvoju vseh treh ključnih vidikov, torej posameznika, gospodarstva in skupnosti. Prizadevamo si, da je izobraževanje dostopno čim širšemu krogu prebivalstva. Večjo dostopnost pa zagotavljamo z izvajanjem evropskih in nacionalnih projektov, pa tudi številnih drugih programov in podpornih dejavnosti. S ponudbo programov odgovarjamo na zelo različne potrebe lokalnega okolja in posameznih ciljnih skupin. Program PUMO je namenjen vsem mladim od 15. do 26. leta in k nam se vključujejo mladi, ki imajo status brezposelne osebe oziroma tisti mladi, ki so še vključeni v izobraževanje, vendar jim zaradi raznih težav grozi osip oziroma izpad iz izobraževalnega sistema. K nam prihajajo na razne zaposlitvene delavnice oziroma na učno pomoč. Poleg naštetega pa imamo tudi kuharske delavnice, ustvarjalne delavnice, velikokrat se podamo na kakšen pohod ali obiščemo katero od lokalnih ustanov oziroma društev. Programe prilagajamo njihovim potrebam. Skladno s temi potrebami določamo cilje, vsebine, izbiramo metode in oblike dela in prilagajamo tudi izvedbo programov. Tako se nekateri programi izvajajo v podjetjih, v različnih organizacijah, druge izvajamo v krajevnih skupnosti, nekaj pa jih poteka kar na prostem, v naravi, številni pa seveda tudi na našem sedežu v središču mesta. Z Ljudsko univerzo Ajdovščina sem povezana že dolgo. To se vidi na zunanjih kilometrih, na različnih področjih. Od predšolskih otrok do šolskih otrok, do tujcev, do migrantov, skratka vsi, ki so se obrnili na Ljudsko univerzo Ajdovščina po pomoč, ne samo po jezikovno pomoč, tudi v drugačnih trenutkih, ko so prišli do problemov, ki jih sami niso mogli rešiti. Čakam udeleženke tečaja Slovenščina na terenu. Šle smo na različna področja po Ajdovščini, poiskali smo teren in na terenu smo se učili nove besede. Sporazumevalne vzorce, ki so omejeni med stenami učilnice, tako da na tržnici so prišli do izraza, pred kioskom so prišli do izraza, v zdravstvenem domu, kjer nam je medicinska sestra predstavljala, kakšno mora biti znanje tudi jezika, da lahko pridemo v stik z zdravnikom. Bili smo v osnovni šoli, v vrtcu, v lekarni, kar je udeleženke, ki so iz različnih republik, zanimalo, bile so zelo zainteresirane in tokrat ta tečaj končujemo. Živim že 3 let v Sloveniji, sem zaposlena, delam v sladoledni tovarni v Inkomu, v Ajdovščini. Tle sem z mojo družino, mož in 2 otroka. Oni sta stara 12 in 15 let, se učijo v osnovni šoli, mož pa dela kot kuhar.
Že 3 mesece nazaj grem na tečaj. Gospa Irena me je naučila, kako da govorimo po slovenščini, da ni lažje tle v Sloveniji, ker brez jezika ne bomo uspeli. Eden od pomembnih programov za lokalno okolje predstavlja tudi letni program izobraževanja odraslih v občini Ajdovščina, ki ga predlaga Ljudska univerza, sprejme in finančno podpre pa lokalna skupnost. Pri pripravi letnega programa sledimo evropskim in nacionalnim smernicam in strateškim dokumentom lokalne skupnosti. Pri tem pa upoštevamo prepoznane potrebe in interese lokalnega okolja, torej posameznih krajevnih skupnosti, različnih nevladnih organizacij in drugih skupin in posameznikov. Naša skupna želja je, da odgovorimo na izzive vseh, občank, občanov, pa seveda tudi gospodarstva. In zato smo v okviru sodelovanja z Ljudsko univerzo vzpostavili že marsikatero dobro prakso, marsikateri nov projekt, ki odgovarja na vse te izzive. Ljudska univerza tesno sodeluje tudi z lokalnimi podjetji. Zanje izvajamo različne programe usposabljanja in izpopolnjevanja, nudimo in pa tudi svetovalno podporo pri razvoju kadrov. Mlinotest in Ljudska univerza Ajdovščina že leta pišeta skupno zgodbo o uspehu in sodelovanju na področju izobraževanja odraslih. Vseživljenjsko učenje je postalo realnost in brez tega vemo, da ni našega osebnega napredka, ki seveda pomeni napredovanje tudi podjetja, kot je naš Mlinotest. Z Ljudsko univerzo v Ajdovščini smo začeli sodelovati že dolga leta nazaj, okrepili naše medsebojno povezovanje predvsem na segmentih, kot so programi mentorstva, učenje tujih jezikov za naše sodelavce, predvsem tiste, ki prihajajo iz tujine, pa tudi raznoraznih digitalnih spretnosti in tudi izvajanja naše Mlinotestove akademije, na katere smo res posebej ponosni. V strokovnih sodelavcih iz Ljudske univerze vedno znova najdemo nekoga, ki nam je pripravljen prisluhniti, nas pozna naše potrebe, pa tudi specifiko našega okolja, v katerem se nahajamo, tako da se vedno znova lahko zanesemo, da najdemo odgovore in rešitve, ki so za naše podjetje najbolj učinkovite. S podjetji sodelujemo tudi pri organizaciji dogodka Inkastra, Dan ajdovske industrije in podjetništva. Dogodek sooblikujemo skupaj z več kot 50 podjetji in partnerskimi organizacijami. Naj povem, da je v Ajdovščini podjetništvo zelo razvito, imamo vrsto uspešnih podjetij in na Inkastri podjetja na široko odprejo svoja vrata, predstavijo svoje dejavnosti, možnosti za zaposlitev in karierni razvoj, mladi pa spoznavajo poklice. Zelo lepo je bilo videti, kako so se mladi vključevali in prišli pogledati naše podjetje. Odprli smo vrata, imeli smo simulator, kar je mlade izredno potegnilo, da so razumeli, da so v našem okolju imamo in so podjetja, ki so pripravljena mlade popolnoma in prijetno popeljati spet v podjetniške vode, pa jih tudi izobraziti in jim ponuditi v prihodnje delovna mesta v industriji. To je izredno pomembno. Z Ljudsko univerzo smo tudi sodelovali pri, bomo rekli, izobraževanju in učenju slovenskega jezika. Smo vendarle multikulturno podjetje, imamo zelo veliko ljudi iz tujine in izrazili so željo, da bi želeli malo bolje razumeti in tudi kakšno besedo spregovoriti v slovenskem jeziku. Učenje slovenskega jezika je bilo izredno zanimivo in takšne so bile tudi povratne informacije naših zaposlenih. Izjemno pozitivno sprejet med ljudmi je tudi program Za vas. Izvaja se v okoliških krajih. Z njim pa v posamezne krajevne skupnosti vstopamo s programi, ki so zasnovani posebej zanje in pripravljeni skupaj z njimi. S temi programi zagotovo popestrimo dogajanje v manjših krajih in na vaseh, vplivamo na aktivacijo ljudi v teh skupnostih, ljudje so bolj povezani, večje zaupanja in sodelovanja med njimi. Leta 2019 je Ljudska univerza praznovala 60. obletnico delovanja. V ta namen je po krajevnih skupnostih posadila drevo.
V Velikih Žabljah je posadila Murvo. To je kraj, kjer se srečujejo različne generacije, tako domačinov kot tudi obiskovalcev vasi. Na tem mestu imamo v planu postavitev knjižnico na prostem. Sodelovanje Ljudske univerze je pomembno tako za razvoj kraja, kot tudi za povezovanje in druženje vaščanov. Še eden izmed zelo dobro sprejetih programov je aktivno druženje vasi, ki ga izvajamo že 7. leto, vanj pa je vključenih več kot 60 udeležencev. Pri izvedbi tega programa sodelujemo z lokalnim planinskim društvom in na vnaprej določeni lokaciji se skupina enkrat tedensko dobi, navadno pride nekje okrog 30 udeležencev, ki se nato odpravijo na pohod. Z našimi pohodi smo začeli pred 7 leti, 3. februarja. Na začetku sta bile 2 skupine, ena iz Betuj in ena iz Črnič. Vsaka se je odpravila s svojega konca in dobili smo se na igrišču v Betujah. No in tako se družimo, skupina se je zdaj povečala, priklopile so se nam še pohodniki iz ostalih vasi, iz skoraj cele ajdovske občine. Težko bi rekel, da so to pohodi. Je praktično aktivnost, je druženje in hkrati je tudi izobraževanje. In to je tisto, kar mi največ pomeni, da združujemo skratka skrb za intelektualno rast, skrbjo za telesno aktivnost oziroma telesno kondicijo. In to pri teh srečanjih je v enem paketu vse skupaj. Po vseh teh vaseh smo odkrili toliko čudovitih stvari, znamenitosti, kulturne in tehnične dediščine. Si ogledali muzeje, privatne zbirke, si ogledovali stara drevesa, murve po vaseh, ko so še ostanek nekoč, ko so naši predniki gojili še svilopreko in tako naprej. Te srede so nam ostale ratele res ena obveza, prijetna obveza, ki jo vsi radi izvajamo. In še tako v skupini verjetno se čuti neka energija, ker zmeraj prihajajo novi pohodniki, ki se nam pridružijo in vsem je zelo lepo. Jaz pravim, ne tako traja, ker če skupina raste, se pravi, da smo res zadovoljni v skupini in da je to dohod, ki ga je vredno še nadaljevati. A veste, najbolj učinkovito vabilo je zgled. Ljudje pogledajo skozi okno, pa nas vidijo, kako mi španciramo, pa kako se ogledujemo, kako se smejimo, drugič pa že vpraša, če lahko pride zraven. In tako se ta zadeva širi. Slogan naše skupine je z našo klapo ne fališ in res se imamo lepo. Včasih je pohod dolg 2 uri, včasih malo več, včasih si privoščimo tudi celodnevni izlet, tako da se podružimo, kakšno povemo, se poveselimo in gremo s polnimi baterijami lahko spet naprej v nov teden. 3, 4. Z našo klapo ne fališ! Prepričana sem, da se lahko le s skupnim pristopom zaposlenih, učečih se, gospodarstva in deležnikov skupnosti uspešno soočamo z družbenimi spremembami. Verjamem, da lahko le s povezovanjem in sodelovanjem pomembno prispevamo k uresničevanju skupnih ciljev, k boljši kakovosti življenja v skupnosti in k njenemu razvoju. Ponosna sem, da lahko soustvarjam tovrstno partnerstvo z puncami, ki sooblikujejo tako uspešno zgodbo, kot je Ljudska univerza, in veselim se še vseh nadaljnjih sodelovanj, ki nas še čakajo v prihodnosti. Človek je družabno bitje, rabi družbo, rabi pogovore, rabi dotike, rabi objeme in vse to nam je COVID preprečil, tako da smo zdaj presrečni, ko se lahko družimo. Ljudska univerza v tem okolju pušča zelo lepo sled. To lahko mi kot, bomo rekli, kot podjetje in kot
predstavniki v določenih službah, v podjetjih lahko to povemo in to prav na glas, tako da se zahvaljujem za to sodelovanje in srčno upam, da bo trajalo še dlje. Prepričan sem, da mora vsaka skupnost temeljiti na znanju in naša skupnost je zagotovo tista, ki postavlja znanje v ospredje, v osnovno stičišče našega skupnega napredka. In prav sodelovanje z Ljudsko univerzo in vzpostavljanje novih programov, ki se odražajo na aktualno stanje, je seveda tisto ključno, ki ga nameravamo nadgrajevati in nadaljevati tudi v bodoče. Zelo me veseli, da je v naši skupnosti kultura sodelovanja močno razvita, da lahko vsak na svojem področju prispevamo k uresničevanju skupnih ciljev, da je v naši skupnosti prepoznan pomen izobraževanja odraslih za njen razvoj in da je Ljudski univerzi priznana pomembna vloga, ki jo pri tem ima.